Si lahko predstavljate, kako bi se vaše življenje spremenilo, če baterije ne bi bilo? Če ne bi bilo tega priročnega shranjevanja električne energije, ne bi mogli imeti vseh prenosnih elektronskih naprav, kot so telefoni, tablični računalniki in prenosni računalniki. Veliko drugih elementov, od avtomobilov z daljinskim upravljalnikom do svetilk in do slušnih aparatov, bi bilo treba priključiti tudi v zidno vtičnico, da bi lahko sploh delovali. Okoli leta 1800 je Alessandro Volta izumil prvo električno baterijo, danes imenovano Voltov člen. Znanstveniki pa so od takrat le še izboljševali te zgodnje modele. Vso pridobljeno znanje nam danes omogoča, da si kar sami doma s pomočjo limone in parih pripomočkov izdelamo nekakšno osnovno baterijo. V tem posnetku si bomo ogledali teoretično ozadje izdelave limonske baterije. Kot smo omenili že na začetku posnetka, danes električna energija poganja večino naprav. Prenosne in manjše naprave, ki za svoje delovanje ne potrebujejo prav veliko energije, napajajo baterije najrazličnejših velikosti in oblik. Toda kako v bateriji nastane elektrika? In kaj elektrika sploh je? Snovi sestavljajo atomi. Ti pa so zgrajeni iz električno negativnih elektronov v ovojnici in jeder s pozitivnim električnim nabojem. Če je v snovi pozitivnega in negativnega naboja enako, je taka snov električno nevtralna. Večina snovi okoli nas je električno nevtralnih, na primer stol, omara, miza, posoda. Do električnih pojavov pa pride, ko se zaradi takega ali drugačnega razloga naboji v snovi ločijo. Si kdaj slačil pulover in te pri tem streslo? Morda vozil nakupovalni voziček, ki te je iz neznanega razloga stresel? No, pri slačenju puloverja ali pri nakupovalnem vozičku sta se pozitivni in negativni naboj ločila, potem pa se prek tvoje roke združila, kar si čutil kot električni sunek. Prav gibanje električnih nabojev je električni tok. Če želimo ustvariti električni tok, moramo nekako ločiti električni naboj, nato pa z žicami ustvariti električni tok, po katerem teče naboj. Načinov za ustvarjanje električnega toka je več. V baterijah to dosežemo z različnimi kovinami in snovjo, v kateri se kovina lahko raztaplja in se po njej gibljajo električni naboji. Taki snovi pravimo elektrolit. Najenostavnejši primer je baterija iz limone, za prikaz pa bi lahko uporabili tudi limeto, pomarančo ali krompir. Za izdelavo limonske baterije potrebujemo limono, kos kovine in bakreno žico. Oboje nato povežemo z žico in tok bo stekel, kot pri navadni bateriji. Tekočina v limoni omogoča, da se cink raztaplja, pri tem loči električni naboj, ki nato potuje do bakra. A elektrika ni v limoni, temveč kisli limonin sok le omogoči, da kovinski ploščici delujeta kot baterija. Žal pa je tako ustvarjen tok zelo šibak in z njim ni mogoče prižgati niti ene majhne žarnice. Če pa v limono zapičimo več cinkovih in bakrenih žic in jih povežemo drugo za drugo, potem lahko ustvarimo močnejši izvor električnega toka. Sedaj pa si bomo pogledali, koliko toka dejansko ustvarimo z različnim številom zaporedno vezanih limon.
Z eno limono lahko opazimo, da nam uspe napajati majhen zvočnik. To je prav tako možno z uporabo 2 limon, pri čemer je zvok močnejši. Z 2 limonami pa lahko prav tako že napajamo majhno LED žarnico. Limonska baterija pa nam v resničnem življenju ne pride prav za kaj več kot sam prikaz in razumevanje delovanja elektrike in toka. Saj s šibkim tokom ne moremo poganjati današnjih elektronsko požrešnih naprav. Kljub vsemu pa limonska baterija dobro služi kot prikaz delovanja električnega toka in nam omogoča vpogled in razumevanje tega procesa.